V redu. Dobre. Mislim, jaz se slišam. Meni se sliši. Se tudi sliši? Ko si razpletel idrijsko čipko v kremo. V kremo idrijsko čipko, ko si razpletel. Se sliši ta? Ja. Se slišimo, ti se slišiš. A si poravnal? Ja, a ti smo že na rdeči? Ne, nismo še na rdeči. Pa da, stisnem pa. Pač sem poravnal. Zadnji. Kva? Delamo. A je naravnost, kad ti je en učitelj, da si ne krivil znak, pa da si ga malo odrezal. Ne, pa ja, seveda. Če sem dvakrat v življenju držal... Kaj stisnem kot? Če dvakrat je Vasar Vago v življenju držal, pa še to takrat, kaj glumi, da Hormanu pomaga. Znam. Dobar dan. Jure. Kaj? Ob zadnjem znaku bo ura 6:30. Ja, najprej bi se rad dotaknil tega, da Jure pravi, da snemamo ponedeljek ob 6:30. Prehiteli smo jutranjo kroniko na valu 202, samo to, da veš. Temu se reče predura, predslužbeno ura. Zakaj? Ja, zato, ker greš pol normalno službo, ne pa rana, lej, zjutraj se dan lovi. A ti zgledava midva normalno, le kako je skuštran, lega? Ja, Ne, meni je všeč predvsem tvoja samozavest zdaj, ne, ker prišel si pa 10:07. Ja. Ja, se bomo dotaknili pretočnosti prometa pa pločevinskega holesterola. Debelih rib. Pa še dve stvari, preden zalaufamo čez res, ne? Povej. Jure, ti imaš novo uniformo, najbolj si menu, ne, vidim. Ja, ker sta mi vidva mojega najljubšega zgubila. Brat, atmosferca. Zavračam očitke, ampak bonus... Si predstavljate, da bi bila vojna, pa ima ti zaupaš, da mi posod neprebojni jopič, grem sam za pit pa za jesti iskat. Pa ti ga pa ne prinesete nazaj. A se dotaknemo takoj vojne, pa najne poti, mislim naše poti v... Kje smo že bili? Ja. V Barcelono. Ja. Kdo je zgubil tisti vojni? Koga smo zgubili? Mene ste zgubili. Pa kdo te je na kolena spravil? Kupra. Ne. Kdo pa? Švedinja. Ne, Švedinja je bila sem jezna. Ampak sem jaz povedal, da naj se pretož tam, ker so... Jo, to je tudi katastrofa. Sam to, da boste vedeli, bili smo zmenjeni za odhod na letališče zjutraj iz hotela ob... 6. In Jureta 5:30 kličejo v sobo. Kje si? Zamujaš? Kuprini ljudje. Mister Gregorčič, takoj dol. Jaz potušem, pazduho sem si glih šamponeril. In so ga spravili na avtobus in odpeljali na letališče mimo naše skupine. Toliko o tem, da boš ti zadnji ostal na nogah v vojni. Toliko o tem, da je še vedno nimam svojega lajbelča. Švedi so te odpeljali v logor, da te ni sram. Da te ni sram. Ej, dej, ka si že zdaj omenil Kupra, no. Vsi trije smo bili skupaj na poti po zelo dolgem času. A malo povemo, kaj se je sploh dogajalo, kaj smo počeli, ker se mi zdi, da je bila kar zanimiva tema. Pa se pol lotimo tudi, kaj je sploh to avtomobilska predstavitev. Veš, ker nam folk doskrat prav, govorite, kje ste bili na prezentacija, to, ovo, ono, ampak kaj je sploh prezentacija. Ampak pustimo zdaj to začetek. Cupra je ena najmlajših, če ne najmlajša avtomobilska znamka. Za precej mlade kupce, ne, tako oni pravijo, ampak se ni važen. Odpeljali so nas v Barcelono, pokazali so nam, kaj bomo videli. Odpeljali so nas v Terramar. V Terramar, tam, kjer se je pravzaprav rodila znamka Cupra. Jaz sem bil pred 4 leti tam. Terramar je eno, rečemo temu, zapuščeno dirkališče. To dirkališče je bilo odprto leta 1923, takrat, kad dirkališč praktično sploh ni bilo na celem svetu. Pred njim sta bila samo še Monza in še... zdaj pa ne Brooklands. Bravo, nekje v Angliji in pa Indianapolis v Ameriki. In to so bile edine dirkališča na celem svetu. Sploh. In ta Terramar je nastal z nekim namenom, ker je se mi zdi, nek lokalni baron si je želel ustvariti dirkališče, ga je naredil, ampak se ni prijel. Ena dirka je bila tam, se mi zdi, da dirka, zdaj sem pozabil, ampak vseeno, ena dirka, potem je pa zmanjkalo denarja in so zaprli dirkališče. Po tistem je pa služil kot občasno za neka testiranja, za neke take promocijske evente in to. Ampak
se sta videla, ne? Hud oval. Kakšen oval, kakšno dirkališče. Kaj te ovale gledati po televiziji na fotkah, pa tako je neki, ne? Ker moraš pa ti z nogico se opreti na tisti naklon, je pa čisto druga zgodba. Ne? Noro. Ne, pa osupljivo je tudi to dejstvo, ne, da je tam beton z letnico 1923 pa v hudimano dobrem stanju. Ne. Ja. Je pa to tako mediteransko dirkališče, ker na izletnih conah ni peska, globovcega pa gramoza, ampak breskve pa oljke raste. Ja, res je. Tako da če greš v Maline, Ne greš v Maline. no, ne boš varno stavil, boš avto uvil. Ne. Če se vrnemo nazaj, to je pač Cupra si je zbrala to mesto za rojstvo svoje znamke, zaradi tega, ker je v bistvu 20 km stran iz Barcelone, tam odkudar izhaja Seat, ki je bil nekoč nadznamka Cupri, ne, če lahko tako rečemo. In zdaj pa lahko poveš naprej, kaj se je zgodilo. Kaj sem začel zdaj gruntati? Ne? Kaj je bila ta prva Cupra, ki sem je pelil, ampak ne Cupra? Kaj so bili Leoni Cupre včasih? Pa Ibiza Cupra. Ibiza Cupra, ja. V glavnom, zdaj sem pa že malo pozabil, kaj sem vse pokazal. Ne, hotel si povedati, da bomo najprej rekli, kaj je sploh avtomobilska predstavitev. Ne, dajmo to dajmo Cupro predelati, da je merno. Ok, dajmo pol Cupro predelati. Pokazali, bistvo te predstavitve, ki ima kar tako, bom rekel, zveneč naslov, ne? Močni impulzi prihodnosti, ne? Ker dejansko so bili kar impulzi, ne? Je to, da so šli dejansko pri Cupri na vse topove. Ne? Iskreno priznajmo, mi pred 4 leti smo bili vsi malo skeptični avtomobilski novinari, pa kaj je zdaj, ker Cupra je bila dosta uveljavljena športna znamka znotraj Seata in smo mislili, a je to treba zdaj svojo znamko delati? A bo to šlo, ne bo šlo? Ampak jaz mislim, da pri Cupri se je zbrala peščica enih zanesenjakov, kakor se to sliši, mogoče stereotipno, in so res znamko postavili na kolesa v eno čisto svojo smer. Rekli so, mi bomo drugačna avtomobilska znamka, nagovarjali bomo mlajše kupce, nagovarjali bomo hkrati tisto najbolj prvinsko avtomobilsko plat, kar so čustva, vozne lastnosti in tako naprej, pa hud dizajn. In zdaj, če se ozremo nazaj na njihova 4 leta, ne, jaz mislim, da jim je kar ratalo, ne. Predvsem so obdržali, tako kot bi ti, Saša, rekel, en ti svoj šmek, ki ga pa v veliki skupini največjega evropskega proizvajalca koncerna Volkswagen nima nobeden. Ne? Oni so znamka dizajna in so znamka drugačnega mišljenja in tu je meni se zdi ta ključni uspeh te Cupre. In to smo tudi videli zdaj. Ne? Mene je najbolj navdušilo, da smo bili v tej dvorani, ki je bilo vse zimprovizirano, postavljeno tako rekoč na novo v ta star beton tega legendarnega ovala, ne, ki v bistvu ni nikoli živel, ampak ta večer meni si, da je hudičevo dobro zaživel. Ne. Predvsem je bilo pa spet to, ne, mi ne bomo zdaj če se zdaj postavim logo Cupra, ne, oni so prišli in so avte pokazali. Evo, tu so prototipi, meni gredo kar kocine pogor. Zato, ker ni bilo bullshiteranja. Tole smo naredili in tole pride ven leta 2024, 2025. Jaz sem se spet tako počutil, kot v tistih svojih začetkih, ko smo na ženevski salon hodili, ko smo hodili v Frankfurt, ko smo hodili v Pariz in čakali, da so ponjave padale iz avtov in je to rojstvo enega tacga avtomobila, da si ti tam zraven, je res dober, pa najbolj mi je bilo pa všeč, ker so to naredili na sodoben način. Mislim, ta vizualizacija predstavitve tega večera, tu bosta vidva še bolj povedala, ker se spoznata bolj kot jaz na te stvari, ampak meni se je zdelo res fantastično. Ta VR očala, ne, kar naenkrat so ljudje okrog tebe zginali, si nekaj krogce videl, ali pa moment večera je, ker po tistem starem betonu pršibo avto, pa so šli elektroni za njim, seveda grafični, ampak meni se je zdelo topno, ne vem. Škaj, meni se zdi sploh uspeh to, da ne to, da prvo let je bilo koliko prometa za 350 milijonov, pa so zdaj že na parih milijardah, pa to je evidentno. Se vidimo veliko Cupra na cesti tudi v Sloveniji. Ampak meni se zdi velik uspeh to, da ti poberaš z istih polic kot druge znamke tega koncerna. In tukaj se moraš pa dejansko pol nasloniti na, bom rekel, na dizajn pa na emocije. Zdaj emocije prepet enemu povsem novemu izdelku, ki nima neke hude zgodovine, razen pač izvedenke Cupra prej, to je pa se mi zdi orang dosežek. Ne? Folk je Cupro kupil
iz prve. Ne? Pa kaj mi je še všeč, da imajo vse te zdaj znamke znotraj Volkswagenovega koncerna prost dostop do teh polic s komponentami. Ne? Včasih je bilo rezervirano top stvari za Volkswagen, za Audi, vsi ostali so pa mogli počakati kakšno let, da so prišli do digitalnih merilnikov, do nekih takih komponent. Škoda, koliko časa je čakala, se spomniš? Se spomniš, zdaj so pa rekli, da imate vse, sam naredite svojo zgodbo, svoj dizajn in furite to. In tlele Cupra je izkoristila, če mene vprašaš, v 4 letih so še najbolj izkoristili to, da imajo. Mislim pa, predvsem jaz spoštujem to, da pri njihovi strategiji oziroma ožji krog ljudi, ki si je zamislilo to znamko, po domače povedano ima jajca. Da sto predsednik uprave pred novinarje iz vsega sveta pa reče, jaz nikogar nisem spraševal za nobeno dovoljenje, mi smo šli pa naredili. In tako bo tudi naprej. In če se spomnite, ko so notranjost pokazali teh novih 3 avtomobilov, ne, si rečeš shit, ne? Meni se je drugače, kaj je ta direktorica, je bila to ta glavna za marketing, kaj je bila glavna prodajna? Marketing pa PR. Ja, se mi je zdel, mislim, je tako dobila bonus pike, ki je na oder pošla v Air Maxicah, v Nikicah. Ja, saj so vsi šmekari, ne? Si videl leder jakne, mačke, ampak oni furajo ta stil, ne? Ja. A lahko jaz malo plastično opišem, kako je to izgledalo? Še veš, kaj moramo ljudem povedati, ne? Imajo enega hudega marketingaša, ki je zgradil to Cupra pleme, ne? Model, kličejo ga italijanski čarovnik, ne? On si je na zapestje dal tetovirati si je dal logo od Cupre in veš, da v današnjem času nobena služba ni ziher, ampak da si ti toliko prepričan v to, kaj delaš, kakšne avtomobile delaš, da si daš tetovirati znamko, avtomobilsko znamko na zapestje, tu pa moraš biti duhovni vodja plemena. A ti že imaš atmosferci tatu? Nimam še. Na tem mestu se moramo kar vprašati, ne? Ja, jaz sploh nimam nobenega tatuja. A bi upal? Mislim, v tem trenutku bi upal, ne? Ne vem pa, če bi mi bilo kdaj žal, ne? Ampak model je pa prišel gor, pred kamere, zavihal rokav in evo ti Decepticon znak. Ja. V glavnem, da si boste malo lažje predstavljali, kako se skupaj izgledali. Se bo to tudi v mestu prikazal na nek način v mojem vlogu. Tako je, da so nas najprej pripeljali oziroma iz avtobusov skipali pred enim, kaj je sploh ti za en prostor? Neka industrijska hala. Ampak zelo fino urejena, zadružena, zato da se vsi novinarji, vsi influencerji, to je bila taka vrsta predstavitev, da se je povabili tudi veliko ljudi, ki so na družbenih omrežjih predvsem močni, ker se zavedajo, na koga ciljajo tudi. Hotel sem reči industrijska hala, ker v nekem drugem obdobju, če ne bi bilo predstavitve, bi to zelo neugledno izgledalo. Po nekem makadamu se prepeleš tja, skratka, nič od nič. No, ampak pa je bil čas za predstavitev, ker so nas peljali v tisti prostor, ki je bil tako lepo praštiman za nas, se je zgodil pa sprehod, ki se je meni zdel imeniten, ker smo se do tega prizorišča, do predstavitve sprehodili po pisti in levo, desno od nas, a boš kakšno fotko prelepil, so bile parkirane vse Cupre ali pa vsi modeli od prvega do zadnjega, ki so jih izdelali do zdaj, pa ne samo serijski avtomobili, tudi seveda dirkalniki in je bilo res zavideti. No. Je bil doživetje še preden so mikrofoni zalaufali, pa preden smo mi VR gogle dali na oči, pa preden, rad bi se temu pa vsem malo posvetil, ne. Kako dobro so izkoristili val. Zgodila se je predstavitev, predstavljali so nove avtomobile, jaz sem pozabil enega zdaj, kako mu je ime, pa bi najprej se lotil tiste digitalne implementacije ali pa združitve piste pa sodobnosti, to, kar je Jure rekel. Da imaš ti cel oval in da en prije pa reče, da to je naše platno. In so na ta oval projicirali različne grafike, kako se temu sploh reče, se ne vem. Vse si dobro rekel, grafike so. Bomo en video gor stisnali, da si bo folk lažje predstavljal in potem so združili realen svet z digitalnim, kot je Jure rekel, in se je na koncu zapeljal in kaj, se je elektrika čez vzila. To je bistvo njihove zgodbe za naprej. Ne? Vsi ta Leon Racer električni se pelil, potem se je pelil tisti renski dirkalnik, ki smo ga videli, pa se je pelil ta nov Urban Rebel, ne? Ampak ne, jaz mogoče prej, ko si obljubil ljudem, da bomo povedali, kaj je predstavitev. Ne? Čakaj, a te lahko samo še prekin? Dajmo samo povedati 3 avtomobile, ki so jih predstavili, pa se premaknemo naprej. 2 električna, pa 1 hibriden. Najprej Terramar,
ki bo njihov zadnji avto na notranje izgorevanje pravzaprav. Priključni hibrid. Priključni hibrid, ampak bo pa vsem zadnji z klasičnim motorjem. Ne? Ja. In pol se bo pa zgodila tranzicija v elektriko. No, dokončno. Pa Terramar je še tesno povezan tudi z Audijevo osnovo. Ne? Cupra pa Audi kar dobro sodeluje. No, ne? Predvsem jaz sem bil navdušen nad najbolj divjo različico Formentorja, ki je Audi zelo močno upleten. Ne? A u nas 300 koliko? VZ5, ja, z Audijevim 5-valnikom, skoraj 400 konji, pa predvsem tistim super dobrim pogonom iz novega Audija RS3. Ne? To je bil prvi avto, ki sem jaz oddriftal z njim iz mesta. Ne? Se pravi, poln kot volana si dal. A res je? Drift program v klopu. Ti znaš driftati? Ja, se sem te premagal z BMW. Sem več glasov dobil. No, pa ta Vaskan? No, ne, sem da zaključimo Terramara. On bo pač gre za 4,5 metrov dolg SUV, ki bo priključni hibrid, obljubljajo tudi 100-kilometrski doseg, pol se pa začne tista tranzicija v polno električno prihodnost. Ja. To je pa ta Vaskan? Ta Vaskan je v bistvu pravzaprav Cuprina verzija, rečemo temu ID.5 GTX, ne? Na nek način. Pa Škoda Enyaq coupe, ne? Tako. Ampak na videz dosti bolj dinamičen, ne? Se strinjata. Take bolj zanimive oblike. Od vseh treh, zdaj govorim, ker avtomobilu teh seveda še nismo vozili, ampak po videzu, ampak to je tudi, klej moramo, jaz pri testih ali pa predstavitvah nerad ocenjujem obliko, ker se veste, vsak oči ima svojega malarja. Ampak če mene vprašate, tako kot smo na začetku povedali, klej z dizajnom pač ne pride noben blizu, ko govorimo o tistih avtomobilskih čustvih. Ne? Dobar, mislim, ti smo pa še tak dizajn. Ne? Jasno. Absolutno, ja. Jasno. In pa tretji? Tretji je pa meni najbolj zanimiv v bistvu koncept, ki bo dobesedno, vsaj tako so nam obljubili, ostal tak, ko je bil videti, z nekimi minimalnimi spremembami. To je pa majhen mestni dinamični športnik Cupra Urban Rebel, 4-metrski avto, električen, z močjo 166 kW, do 100 bo zmogel manj kot v 7 sekundah, pa 400-kilometrski doseg bo imel. Malček, ampak tako, taka na pogled petardica, pa polka sem ga na ovalu videl, ko je prežviš gumim. To je tisto avto, ko ga zagledaš, pa si ga želiš peljati. No. Se pravim, res, meni od vseh teh treh avtomobilov tam je najbolj oko upadel. Žal pa še nič ne vemo, kako bo s cenami. Ne? Vemo pa to, da bo v bistvu na skrajšani MEB platformi, ne? Ja. In na nek način tehnika je znana, imel bo tudi ta veliko baterijo, se mi zdi. Ne? Ja. Bo zanimiv avto, no, obljubljajo pa ceno, pravijo, tudi ostali bojo imeli ta avto, ne? Te velikosti, se pravi Škoda, Volkswagen. Se mi zdi, da te znamke obljubljajo ceno okrog 20.000, zdaj ne vem, kako bo pri Cupri, mogoče malo višja cena zaradi opremle in tako naprej. Ampak, definitivno zanimiv avtoček, no. Mislim, Cupra bo sigurno pozicionirano više, ne? Saj tudi pri Bornu je tako, če neposredno primerjavo z ID.3 vzameš, ne? Ampak po drugi strani je pa spet, veš, dizajn, vozne lastnosti, vse je mačkan od spredaj, ne? Fajn je, se mi zdi, da sem zdaj začutil, da kupci iščejo te manjše električare mestne, ne? Ker najprej se je popedenil ta hype električarjev, seveda tudi lažje so prodali tistim, ki so iskali električne avte višjega ranga, ne? Tam so lahko tudi višjo ceno nastavili, ne? In zdaj se mi zdi, da so te kukar tok popedenali, zdaj pa grejo na manjše, ne? Na maso. No, vseeno, ne, veš, če pogledamo to, kar imaš ti v garaži, ne, kar je za moje pojme eden najboljših splošno uporabnih mestnih električarjev, ne. Saša voz električnega EAP-a, ne. Ne, jaz. No. Mislim, jaz sem ga že videl za volanom, ne vem pa. Saša avtopilot. Ne, ampak hočem ti reči, ne,
ta nov Cuprin malček sigurno ne bo dosegljiv za tak denar, ki so ljudje lahko kupili ta tip avtomobila. Jaz ti ne znam povedati, koliko je Lea zadovoljna s tem avtom. Zdaj pa čist najbolj iskreno govorim. Vse tega se bomo tudi pol dotaknili, pa te veleevropske odločitve evropskih politikov. Stop, ajde, daj to pol. To je kar težka tema. Ja, se bomo dotaknili, ampak ostanemo zdaj še pri tisti lepši strani elektrike, Cuprini. Ne, veš kaj, jaz bi to, doskrat rečemo, pa smo bili na predstavitvi, smo bili na prezentaciji, smo bili v tujini ali pa slovenska. Dajmo sploh povedati, kaj sploh je avtomobilska predstavitev, pa kako jih ločujemo. Ne? To se pravi, avtomobilska znamka najprej pove ali pa napove en avto, pa ti mogoče ali pa tudi ne vidiš kakšno fotko na netu ali pa kakšno teaser fotko. In tista osnovna predstavitev je, dajmo temu reči, avtomobilska znamka zbere par medijev ali pa včasih samo en medij in te povabi v tujino. In ni nujen, da boš ti sedel za kakršnim koli volanom. Ne? Ker v osnovi je najprej kaj? Statična predstavitev vozila, ki prihaja. Ne? Mogoče, če se vrnemo sem korak nazaj, takrat, ko še niso bile podatkovne avtoceste v tu. Včasih je bilo jasno, glavnina avtomobilskih predstavitev sejem, v smislu razkritja premier in tako dalje so bili avtomobilski sejmi. Še v naših časih, ko spet niso toliko nazaj, smo se vsi pripravljali na te stvari in pol je bil natrpan urnik in si šibal od štanta do štanta na teh velikih sejmih. Zdaj se je pa to spremenilo. Ne? In zdaj, tako kot si rekel, v grobem ločimo prvi ogled avtomobila, kot mu pravimo Motor Revue. To je statična predstavitev. Takrat se avtomobila ne pelje. Takrat se avtomobila ne pelje, če gre res za zelo, zelo ekskluzivno predstavitev, tako kot je bila zdaj Cuprina, se tudi usedeli nismo v njega. Ne? Pa tudi informacije, ki pridejo do novinarjev, tam so precej skope običajno. Ne? Ne zveš doskrat vse, kar je za zvedati v avtomobilu. Ne? Dajo ti, tole je naš avto, pride čez leto in pol, včasih čez 2. Naslonili smo se na koncept, ki smo ga predstavili pa pred 2 leti. Zdaj ga malo lahko pogledaš. Kurjava se temu reče, kurjava. Ja. Kurjava. To je bila dobesedno kurjava. Ne? Imaš pa pol tudi predstavitev, naprimer statično, ko še ne voziš, ne, pa je pa nov avto na voljo za potipati, za vse scenoter, za pogovarjati se z inženirji. Delavnice. Tako, ko smo bili naprimer v Wolfsburgu na Golfu 8. generacije, je bila taka predstavitev. Takrat tudi na vseh teh statičnih predstavitvah tudi pripeljejo ponovadi zanimive goste. Ne. Takrat na Golfu je bil, če se spomnite, selektor nemške nogometne reprezentance. Zdaj na Cupri je bila... Kjer je on, ki si vrta po nosu? Včasih morata, ja. Na Cupri je bila recimo dobitnica zlate žoge, ne? Barcelonina napadalka. Ona. Pa če ima zlato žogo, je valjda napadalka, ni golman. Pač jaz nisem doma v teh moštvenih športih. Pa veš, kaj se mi fajn zdi, pa mogoče tak dober detalj, da se avtomobilisti občasih potrudijo tudi tako, da vsem tistim medijem, ki imajo opravka z gibajočo sliko, pripravijo že ene vrste studio, osvetljen avtomobil, kjer ti lahko ponudijo tudi ta servis, da ti kaj avtomobilu poveš, posnamaš in da ti dajo na ključ klip, ki si ga ti pripravil za svoj medij. Zanimivo, ko se je tudi z digitalizacijo znamk spremenilo kakovost. Ne vem, če ste to opazili, jaz sem glih na Cupri gledal. Ampak s to digitalizacijo znam, kako se je spremenila kakovost širokopasovne povezave. Ne? Ker predstavljate si, če je v dvorani 200 novinarjev iz vsega sveta, premasi rekel. Ali pa 500 novinarjev iz vsega sveta, ki se vsak v tistem trenutku razkritja hoče high definition video spraviti na svoje profile na spletne strani, je to dostakrat počepnilo. Da smo bili in si stisnil objavo in si tisto vrdelo in pa je kar naenkrat could not refresh the page. Could not refresh the page. Ampak zdaj pa tu te povezave širokopasovne avtoceste na teh predstavitvah delajo šviga. Pol je pa upgrade, ne? Ali pa prvi zelo, ali pa še tesnejši stik z avtomobilom, je takrat, ko lahko zavrtiš volan. Ja. To je pa potem dinamična, še vedno smo v tujini, običajno mednarodna predstavitev, se pa kdaj kakšna taka zelo velika predstavitev, evropska, pa celo globalna, zgodila tudi že pri nas. Ne? Ampak takrat se pa potem že usedemo v avtomobile, zelo točno ali pa natančno določene so trase, kje bomo vozili, seveda greš lahko tudi po svoje. Pomembno je, da si ti v tistem dnevu
zvečer običajno nekje na tiskovni konferenci, kjer pride tudi ves material povezan z avtomobilom, kjer te napadajo z vsemi podatki, fotografijami, videi in z vsem materialom, ki bi si ga katerikoli novinar želel za to, da ustvari kakovosten prispevek. Za TV, za radio, za internet, za Instagram, TikTok, whatever, za vse. No, in pri teh dinamičnih predstavitvah, tukaj se moramo tudi dotakniti dejstva, da dinamične predstavitve, ki pomeni, da vozimo, so tudi zanimive od znamke do znamke. Pri znamkah, ki jim je res pomemben model, ki predstavljajo, ponovadi res izberejo dobre trase. Smo se pa tudi že vozili po trasah, ki si se vozil 50 ali pa 80 km, pa ni bilo enega tazga spota, da bi rekel, klele bi pa jaz avto na 3/4 postavil, pa dobro fotko naredil. Ali pa sportska kola, pa šloh ceste. Vse smo vse že videli. Pa mogoče se tudi dotaknemo, ker včasih bo kdo rekel, to je pa tisto romantičen, vi ste pa pol sveta videli. Tudi dinamična avtomobilska predstavitev, kako izgleda. To je trdo delo. Točno to sem hotel reči. Saša, razgovor se malo. Ne, hotel sem mogoče se sam na to navezati, da mi smo res prepotovali dost, sploh te poti, ampak vsak mu reče, že grem v Barcelono, grem na Kanarce, grem v Sevilijo, Portugalsko. Te poti izgledajo tako, da ti večinoma od teh destinacij ne vidiš nič. Tu, če bi se zgodil na gospodarskem razstavišču. Prideš z avionom tja, ponavadi je tako, da avto prevzameš na letališču, greš po začrtani ruti, ki je sicer fajn, to je mogoče še najlepši del poti. Ali pa tudi ne. Ali pa tudi ne, kot si ti rekel. Ali pa obtičiš z ultrazmogljivim športnim avtom v zastoju. Ali pa ščije cel dan. Meni se je tu enkrat zgodilo, da sem dirkališče zamudil. Smo padali smo v zastoj in sem imel tistega avta, prvo, drugo, pa božal sem ga po volanu in to je bilo to. No in pol nadaljuješ po tej začrtani poti, ponavadi prideš na neko lunch lokacijo, poješ tisto kosilo na hitrico, pa še to se večinoma posvetiš vsebini, kosilo tudi preskočiš, doskrat se je pri nas tako zgodil. Na koncu končaš v nekem hotelu, kjer te čaka hitro preoblačenje, tiskovka, večerja, poješ tisto večerjo, padeš v posteljo in naslednji dan je enostavno ob 5-6 a ne Jure. V Barceloni je bilo 5:30 pod tušem. Jaz sem najprej mislil, da se je sprožil alarm za zračni napad, pa požar. Pač nekaj mi je logistika shodila. Ja, veš kaj, te predstavitve veliko dajo, ampak običajno ljudje ne razumejo najboljš veliko česa ti dajo. Dost manj romantike, kakor se sliši. Dajo ti pa, tu pa moramo iskreno povedati, dajo ti pa ogromno vsebine in zakaj je mednarodna prezentacija za avtomobilskega novinarja zelo pomembna. Zato, ker si na 4 oči pri večeri pa cel dan z ljudmi, ki avto naredijo. Bravo, to je to. In noben produktni marketing z vsem dolžnim spoštovanjem, pa imamo v Sloveniji pri zastopnikih znamk tudi zelo dobre in zelo kompetentne ljudi, ampak nobeden od njih ni pa človek, ki načrtuje ta avto. Človek, ki je odgovoren za asistenčne sisteme. Človek, ki oglasi podvozje. Nobeden ni uradni testni voznik. In na teh mednarodnih predstavitvah so to tiste najbolj dragocene informacije. Seveda ne moreš vse napisati, ampak gre se za splošno tehniško izobrazbo o novem modelu, ko pride. Tam ni neodgovorjenih stvari. In te ljudje so s takim žarom govorijo o teh avtih, prav vidiš jim, ki pridejo tja in iščejo vprašanja, iščejo pogovore, ker so ponosni na svoje delo. Mene zelo značilni potem so na primer japonski inženirji. Jaz še nikoli nisem bil na predstavitvi japonske znamke, da se zvečer z blokcem ne bi usedel človek tebe, pa te vprašal, kako se vam pa zdi to, a pa gumb za naglas radio, a se vam zdi v redu, a je uporen preveč. In si vse zapisujejo. Vse si zapisujejo. Se pravi, mi smo na nek način, imamo odgovornost, da smo tisti prvi filter, ki pride do inženirja nazaj. Tudi debate so se že zgodile, pa res mislite, jaz se spomnim, nedavno sem bil na eni avtomobilski prezentaciji, taki dinamični, ki sem inženirju za motor omenil, da se mi pa zdi vseeno, da klevrčevanje z 3 valji v tako velikem avtu, pač se mi pa ne zdi v redu zaradi tega, pa tega. Ja, pa ste probal navor, pa ste videl, kako smo traso. Rekel sem, če se mi zdaj z vašimi kolegi vseh 7 spravil ta avto, pa imate klele za hotelom en oren hrib, pa dajmo probati, ali bo kupljen ga malo zadišala, ali bo to šlo tako, pa je
tu so res tiste konstruktivne debate, ki ti tudi inženir pojasne, zakaj, kje jih stiskajo, kje nimajo več prostih rok, kje imajo proste roke, kako to narediti. Skratka, meni bistvo mednarodne predstavitve ni hotel, pa ta pot, ki mi gremo. Seveda prideš na super razgled, seveda vse to delimo z vami doskrat, vsaj mi trije, čestorje, se potrudimo, ampak bit tega je ta vsebina od ljudi, ki ta avto naredijo. Ker ta vsebina ne pride prav samo takrat, ko ti članek pišeš. Ta vsebina da novinarju širino in ta širina, to znanje ti potem lahko apliciraš tudi pri testih drugih avtomobilov, ker imaš vpogled v to, kako avto nastane, kakšen kompromis je bil sklenjen, ker imaš kupenih referenčnih točk, ki si jih zapomniš, ene prav za zmeri, pa boš pisal en test čez 2-3 leta. Mogoče od konkurenčne zanke pa se boš spomnil, se res, pri Mazdi so se pa takole odločili narediti tale hakel, zato ker tako pa tako. In potem so članki, prispevki, video vsebine boljše zaradi tega. Zdaj, všeč mi je, da si se tega dotaknil tudi zato, ker smo prav slovenski novinarji pogosto ali pa vse pogosteje, če si iskreno, vse manj potujemo, pa to ne velja za vse avtomobilske znamke in meni se to zdi zelo škoda, ker korak za korakom, mesec za mesecem zgubljamo ali pa vse bolj zgubljamo en tak zelo pristen stik, ki smo ga prej vedno ali pa dolg časa imeli. V prejšnjem podcastu je Miran poudaril glavno stvar, s čim dobi širino, mreženje, ne? In to je ena taka stvar, točno te prezentacije so taka stvar. Ene avtomobilske znamke se tega zavedajo zelo v redu in tudi cenijo vsebino in znanje, ki usporedno nastaja in ki potem mi izkoriščamo še dolgo, ne? Eni pa mogoče ne razumejo tega najbolj, zato ker so mogoče pomembnejše druge stvari. Ne pa to, da ti novinarju, ki testira tvoj avto, omogočaš še bolj detajlen vpogled v tvoj produkt. Ne. Mislim, to je treba kar povedati. Ne. Kakšna znamka sem pa tja si plune v skledo, se mi zdi, da povsem po nepotrebnem. Sploh zaradi tega, ker je še danes trdim in je tako, da slovenski avtomobilski trg, ne glede na velikost države, je velik trg, predvsem so pa slovenski vozniki in voznice tehniško zelo podkovani in zelo natančno zbirajo avtomobile in jih zanima vsaka podrobnost. Mi se to srečujemo dnevno in v Motorjevi in kot atmosferci, ki nas doskrat nam zastavite vprašanja, ki so vprašanja primerna mednarodni predstavitvi. Ne? In tudi glede na kompleksnost avtomobilskega sveta, ki se zdaj dogaja. Ne? Včasih si ti lahko Golfa 2 ali pa Renault 5 Campus si ti lahko prodajo na TV reklami. Ne? Če si rekel, imamo prvi ABS in to je to. Danes je pa v avtomobilu toliko vsebine. Tukaj enih različnih sistemov. Tukaj storitev, da prihaja čas, ko bo avtomobilska prezentacija daleč najbolj pomembna stvar ob prihodu novega avtomobila na trg. Poslušaj, vse avtomobilske prezentacije so prvi stik novinarja, pa tudi bralca, gledalca sploh z avtomobilom. Mogoče bomo pa v znamkah kdaj drugič. Predelali smo mednarodno predstavitev, pol je pa čas, da avto pride v Slovenijo. Takrat se zgodi pa domača predstavitev, takrat avto prvič zapelje po slovenskem asfaltu in običajno, ne pa vedno, smo novinarji med prvimi, ki sedemo za volan in potem poročamo verjetno, ali pa običajno kakšna manjša kratka novička, da folk, zdaj je pa avto tukaj, zdaj je na voljo na prodaj, ponavadi praviloma so takrat znani tudi že cene, pa ljudi pa lahko že opozoriš. Pa deželna oprema, ne? Pa deželna oprema je pomembna. Zakaj je deželna oprema pomembna? Deželna oprema je pomembna zaradi tega, ker jaz mislim, da tukaj so pa slovenski zastopniki oziroma vozniki znamkar dosledni, da so tukaj jih je treba pohvaliti. Glih, apropo tega, kar smo prej povedali, da slovenski trg je zahteven, slovenski kupci tudi kupujejo načeloma avtomobile z bogatejšo opremo, ne glede na velikostni razred avtomobila, ne. In tukaj moramo pa pohvaliti voznike, da velika večina se jih potrudi in sestav avto po meri Slovenca. Ne? Se pravi, to so veliki fajti drugače. To so veliki fajti in klej jim je treba dati klobuk dol. Tu gre predstavnik znamke z vso svojo ekipo v tovarno in tam je borba. Tam je borba, resna borba, da si za svoj trg zagotoviš prvič dobro cenovno, odlično
ali pa boljšo ali pa slabšo cenovno pozicijo modela, predvsem pa, da skušaš iz tistih polic inženirskih za slovenski avto trgati več za manj denarja. In tukaj ni skrivnost, tukaj so avtomobilske znamke. Hočem reči, Slovenci za manj denarja kupimo boljšo opremo kot v kakšnih drugih državah, ki imajo tudi večji trg. Ne? In klej jim je treba dati pohvalo, tu so vedno dobro skrbeli. So pa zdaj karte na seveda premešane, ker zaradi vsega, kar se dogaja v avtomobilski industriji, in zdaj je pa tudi še toliko težje narediti. Ne? Dobro smo to lepo, ja. Smo končali s prezentacijami? Po mojem smo, pa pride prodaj, test, ne? Pa pride test, ja. Pa pride test. Ja. Pa pride pa test. To pa že poznamo. To pa že poznamo, preberemo. Veš, kaj sem hotel še pri Cupri povedati? Da ta predstavitev bila res vizualno totalno močna. Ful je bila huda. Tudi slovo od prezentacije. Ko smo ven prišli zvečer, tema je bila ta osvetljen oval, avtomobili parkirani, tam v zadju na hribu, ta Decepticon znak. Sem ta črna pika, da so te Švedi ugrabili, to pa... Veš kaj me je to? Veš kaj me se zulo? Jaz v življenju na mednarodni prezentaciji nisem zaspal, da bi me nekdo budil. Jaz sem sam enkrat. Ja, daj povej, prosti. Ne? In za mene je to ko pribitu. In zjutraj, veš, jaz raj prej ostanem, kot kasneje. 6:40 na busu, 5:40 na busu. Ne? In pa še to vam moram povedati, da se jaz nisem dal odgnati. In pol, ko so videli, da se ne dam odgnati, da jaz rečem, jaz imam še kolega v hotelu, so se mi zlagali, ne? So rekli, da so šli, da vi ste šli. Sem rekel, pa ne mogoče, da mi ne bi eden poklical, poslušaj, mi smo na avtobusu. Vse, ko imaš dva brata v hotelu. Ja. Švedi so. Ej, a jo pol naslednjič postavim vprašanje, kaj je pa tvoja prva mednarodna predstavitev? Se spomniš sploh, kdaj si šel prvič, kdaj si imel to čas, da si šel čez mejo? Jaz sem bil v Fiatovemu testnemu centru Baloko. Jaz sem bil tudi tam. Jaz pa še nikoli. Tu je en v Baloku, ne? Baloko je en... Baloko je avtomobilski Disneyland. Tam je vse, tam je off-road, je pista, predvsem je pa sred Baloka. To moram povedati. To pa moram povedati. Predvsem je sred Baloka zgleda kaj en skaden. Sem bil v bistvu lepš kot skaden. Gospod Soldič, hvala, ker si takrat poklical. To je PR-ovc. No, pa se. Bil je. Ja, pardon, zdaj je že v pokoju. Ja. Ampak takrat so mlademu Dolenčku Juretu Gregorčiču je rekel Soldiču svojemu v svoji značilnem nastopu. Ne brini mali. Ne si kjeri se. Srediču. Zavrtel je telefon, prašul je ključar. Po njegovem ključar, v resnici je bil pa en inženir in sva stopila v ta skaden sred Baloka in je začel ponjave, tiste žametne, lepe, ne žametne, svilnate ponjave vleč dol. Ja. Kaj si pa videl, kaj zdaj? Kaj ja? Jaz ne vem, kaj si videl. Fangio dirkalnik. Tiste stare Alfine motorje. Pa tiste stare dirkalnike. Tako, v enem momentu se mi je zdelo, lej. Čakaj, to je bila tvoja prva prezentacija. Prva. Kaj da bi prvič skupaj dajati v rdečemu? Pa meni se zdi, da je bil punto. Drugače. Z vsem spoštovanjem do punta, ne. Z vsem spoštovanjem, ker ni bil slab avto, ne. A je mednarodna je bil punta. Ja. Ampak, jaz sem si takrat, v enem momentu je nastala tišina, model, ključar, inženir se mi je nasmejal, jaz sem pa zrl tam noter, tako prosojna, veš, kad te plahte dol, kad vseeno se malo mečkam praha dvigne, pa tako iz strani, čez take velike šipe, taka prosojna svetloba, veš, kad se malo dvigne. In jaz sem rekel, če so tu avtomobilske nebesa, jaz lahko kar takoj umrem, ne. Kaj pa ti, stari? Zdaj kaj naj povem? Jaz sem tudi, ampak jaz sem naj sploh kaj povem? Ne, okej, spomnim se. Moja prva predstavitev je bila, to je bilo hujš, ker sploh ni bil važen na koncu avto, ampak to, da sem šel z legendo
avtomobilskega novinarstva Martinom Česnom. Samo jaz in samo Martin Česen. A si bil kaj pod pritiskom? A veš kakšni? Ampak to je tisto, ne vem, v prvem podcastu smo to omenili, ne? Da smo imeli vsi na nek način spoštovanje pa strah do teh avtomobilskih legend. Ne? In enako je bilo tudi pri meni, seveda. Ne? Jaz vidim tisti mail, ne vem sploh, če je bil mail, je bilo še smo dobili pošto, faks, piše Teleprinter. Vabljena Saša Kapetanovič in Martin Česen. Jaz pridem zjutraj na tisto letališče, vidim njega, tam že bere nek časopis, prekrižane nogice. Sem te glih hotel vprašati, če je sedel že s Zeitungom. Sedel s Zeitungom, prekrižane nogice, bere časopis. Jaz sem tresoč prišel do njega, se predstavim, se usedem, naročim neko kavico, ne vem, kaj sva kavico pila. A veš, kako je razbil tremo? Mislim, ne upam tega povedati zdaj na glas, tisto, kar je povedal, ampak pogledal je neko stevko in nekaj dobacil. Ne? A res? Ja. Pogledal je stevardeso, nekaj dobacil in v tisti sekundi je mene trema pač me menila in od takrat naprej je bilo vse debe. Šla sva v Pariz voziti en konceptni Citroen, mislim, da je bil, kaj bi bil, nek CLZ. Bom dal slikco, ker je zanimiv avto. Avto je bil sicer podrtija, se veš, kakšni so bili te koncepti včasih. Se je škripal. Vzeli so osnovo, pač ne vem, po moje so vzeli za osnovo nekega starega Citroena, dizelskega, ne. In vse od zunije je pač izgledalo tako, kot mora izgledati. Noter je bil pa Drvarenca, ne? Brez klime, brez vsega. Ne? Lej, to je tudi čar, ne? A veš, jaz kar smo prototipu vzeli ali pa konceptu, ne? Lej, je pa ena stvar, ne? Tam je pa avto še zelo surov, ne? Ti pa vsak šrauf pove svojo zgodbo, ne? Ja. A veš, ne, pa to, da ti pustijo voziti ta avto, mislim, mene je že to fascinira. Ne? To so ponovadi avti za gledati. To so avti, ki ga na avtomobilskem salonu se ga tudi dotakniti ne smeš. Ja. Pa te povabijo pa... No, pel. Enkrat na Renaultovi testni stezi smo šli pa voziti, ne vem, meni si, da je bilo leta 2014, ne, predhodnika vse te nove Renaultove e-tech tehnologije, se pravi hibridi, priključni hibridi, tako, bil je koncept Renault Eolab, ne. Se spomnim, ja. In, mislim, da je bil november, tako klasično pariško vreme je bilo, malo mokro, malo mrzlo, malo veter, malo dež. In se tako noto sedemo in se odpeljamo po tisti pariški testni stezi Renaultovi, tu je bliz Pariza. In en del gre tako malo čez gozd, pa malo listje po tleh, pa je se eno vink tako pripeljem, gledam, števc, ki je bil tak, spacey, malo gledam naprej, malo handlam z volanom in zapeljem na eno listje in mi je tako malo odneslo. Čist malo, ampak sem ga tako ujel in prav, ne to delati, ta je eden na svetu. Prosim. Sem rekel, vse v redu, hvala, ne bom stresa povzročil. Pa ker smo pri konceptih, pa pri Renaultu spet moramo omeniti Blaža, tvojega šefa, ne? On je pa vozil Espasa F1 in to sem mu jaz tako fauš. Lej, že zadnjič smo ga omenjali zaradi Formule 1, ne? Zdaj pa še zaradi tega Espasa. Enkrat, Blažo obljubim bomo enkrat povabili v podcast, da bo sem te malo povedal, ker on zna, jaz ne bom zdaj njegove besede kradel od tega Espasa, ne? Ampak sem povem pa to, da je rekel, da to je pa tako letelo, pa tako se je drlo, ne, da je konec boja. A obstaja online članek? Mislim, da ta pa še ne. A ga boš dolgar? Bom se zakopal v arhiv Motorevije, pa bom... No, jaz si pa zapisek naredim, da bo šel. Povem jaz moj ognjeni krst z Martinom Česnom. No, daj. Ma ne, le sej sam na hitrco, no. A bomo Martina povabili v podcast? Ja, lahko ga, zakaj pa ne? Se ono tudi kakšno zgodbo zapovedati. Veš, da ima. Sam da ostanemo na zdrav. Sam da ostanemo v avtomobilizmu. Ja. V glavnem. Ja, se ni skrivnost. Dvakrat mu bomo mogli povedati, da je to avtomobilski podcast, ne političen. Ja. V glavnem, spet Barcelona. Vozimo se z enimi novimi Citroeni in takrat sem že nekaj časa to počel, ampak prvič sem pa z njim sedel v avtomobilu. In na eni tisti gorski cestici se pred tistega, mislim, da je bila to mednarodna predstavitev C3 Picasso. Pa se pred nami pele in ful počasen avto. In zdaj Martin je tih, jaz sem tih, Sadko Mezga Citroenov PR je še dolgo leta je bil, ja. Sedimo v avtomobilu in tih in pol v enem trenutku, ne, grem en avto spredi, toliko na jetra, da rečem, pa dober, ta desna je gas. Ne?
Jaz sem to rekel unmo spredi, ker jaz si ne bi drznil česarkoli podobnega reči Martinu. In Martin je pa mislil, da sem njemu rekel. In on, no, saj se trudim. Ne, Martin, nisem vam, jaz sem unmo. Ta je tipična tvoja, Ciril. Ta je tipična tvoja. Veš, Ciril... Veš, da ima Ciril včasih. Ciril je tako, kot zalutali šrapnel včasih. Sploh, ko je bil mlad. Ne? Prav tako, kot zalutali šrapnel, ker ne pričakuješ, pa še on njega včasih raznese v uno smer, ker ni vedel, da ga bo raznesel. Ne, ampak... moj prijatelj. Drugače pa moja prva mednarodna predstavitev, mislim, da je bilo 2005 ali 2006, prenovljena Mazda 6, pa si jo bom zapomnil ne toliko zaradi avtomobila, ampak zato, ker to je bilo prvič, da sem jaz prišel v en fin hotel, ker hoteli ponovadi so ta boljše sorte in jaz sem si mislil, stari, to je zdaj prvič in zadnjič. In jaz prijem notor in oni že grejo vsi v sobe in jaz hodim in gremo v recepciji. Posluži, in na recepciji grem sedeti na vsak hotel in pa pridem v sobo, se komi pomrim večerja in pol po večerji gre folk spat. Jaz ne grem spat. Stari, a ti veš, pa tako tam v hotelu une slike, ki sta bila Kalista Flockhart pa Ford Harrison. Še zdaj sem blesal, tak še Fordov model. Evo ti Hienco, Puko. Ford Harrison. Ampak hočem reči, 1,3. Hočem reči, jaz nisem šel spat do 2-3 zjutraj, pa budilko sem si naštimal za 6 nič, čeprav je bil odhod iz hotela ob 9, zato da sem še malo užival ves ta vibe pa feeling, pa kar po hodnikih sem kar pa dol hodil, pa kopat sem se šel, pa voda je bila premrzla, pa vse uro. Seljak iz Lukovce. Lukovce, vnete, sem glih hotel reči. In sem si hotel to zapomniti in res sem si zapomnil, tako kot noben hotel, je bila pač tam Toskana, v bistvu ob obali, no, vse je bilo fino, tako je bila, takšna je bila prva mednarodna predstavitev. A si v avtu sploh kaj napisal, Paul, ali samo v hotelu? Švoh, stari, slaba. No, tako. Izuma ga v kupalnico, ki je večja bila kot apartma, a? Cirilček, sem bil je tako. Ja, lej, tako je bilo, stari. Pa jaz sem spomnil Cirila, ki je imel še lase, ne? Tako on kdaj na hype prišel iz take prezentacije. So stari je bilo, pa še tu, no so stari je bilo, pa se bom slike pokazal. Dej prej si nekaj omenil, kaj bo kmalu ali pa veljevala zakonodaja, kdaj samo še elektrika, pa ogenj na 2 ali pa pomanjkanje le tega. Kaj se dogaja? Mingrede, Jure je tako malo hijacknul ta podcast, ne, se mi zdi, ampak mi je všeč. Se mi zdi, v redu. Se imam jaz pol eno vprašanje zate, ko bo on tih. Mene najbolj boli kot avtomobilskega novinarja, da sem čist nemočen, ko začne politična scena harati po mobilnosti. Ker politika ni stroka za mobilnost. Ne? In veš, od tega preklemanega Dieselgate naprej, ne? Ki ga jaz nikakor ne upravičujem, ampak ta Dieselgate ni prizadev ljudi. Tist, ki je imel Golf, Passat, sta takrat še vedno žrla 5,5 na relaciji. Ne? Ampak še enkrat povem, ne upravičujem stvari. Ampak od takrat naprej se je začela ta lov na čarovnice energetske učinkovitosti sodobnih avtomobilov in zdaj Mene zelo žalosti, da Evropski parlament ne vidi vse prednosti elektromobilnosti, pa hkrati tudi vseh slabosti elektromobilnosti. Ker kaj se je zdaj zgodilo? Zdaj vsi vemo, da bo prišlo to leto 2035, po katerem se v Evropi ne bodo smeli več prodajati motorji z notranjim izgorevanjem, niti v kombinaciji s hibridnim pogonom, ki je dokazano deluje, zdaj že pa res ne. In jaz mislim, da največja napaka tega je, da prvič s takimi odločitvami dajemo zanko za vrat odličnim avtomobilskim inženirjem, ker bomo enostavno težko konkurenčni ostalemu svetu, ne? Ker med Evropo pa Ameriko ni zavesa iz paropropustne folije, pa med Evropo pa Afriko glih tako ne, pa med Evropo pa Azijo glih tako ne. Druga zadeva, ki pa je, zakaj dovolimo evropski državljani, zakaj res dovolimo evropski državljani, da nam v bistvu kratijo pravice na tak način in davke političnih, nespametnih političnih odločitev prenašajo na naša pleča. Z vsem spoštovanjem, ampak
vzemimo si primer, jaz to najlažje razložim čez avtomobilske modele. Jaz zelo spoštujem Dačo. Dača je zdaj naredila najcenejši električni avto, ki v resnici ni pocen. Pa se te avto je izjemno težko narediti. Ja, prvič zaradi tega, ampak oni so odkrito pokazali, lej, to hočete od nas in za ta denar mi lahko naredimo to. In tukaj vse spoštovanje Dači, da to odkrito tako tudi pove, pokaže. Ne nazadnje se tudi rezultira v Euro NCAP testih, od katerih ne moramo iti, ampak hočem reči, zakaj je Evropa, ki je avtomobilsko zelo razvita, zelo zahtevna, zakaj te naši evropski poslanci, vsi, ne vidijo to, da v eni Sloveniji, Romuniji, Bolgariji, pa ne nazadnje tudi v Nemčiji, na Nizozemskem, v Italiji, ljudje ne morejo plačati 10 ali pa 15 tisoč avtov, 10 ali pa 15 tisoč evrov več za avto, ki nudi manj. Pa ni problem samo cena. Ni problem samo v ceni, problem je v infrastrukturi. Lej, jaz sem šel z električnim avtom na salonu München in sem vzel klasično pot, kjer nimaš časa, da se bo šel turistično vožnjo, pa se vozil po stranskih cestah. Jaz sem imel poprečno moč polnjenja na hitrih polnilnicah Ionity 21 kW. 21 kW. In zanimivo bo spremljati, penetracija, ali pa poglejmo slovenski trg, penetracija v zadnjih 10 letih električnih avtomobilov je 3%. Zdaj se pa pričakuje, zdaj se pa od nas vseh pričakuje, da bomo v naslednjih 13 letih pa lahko praktično zamenjali bencinski ali pa dizelski avto z električni, pa naredili 100% penetracijo. To je nemogoče. To je nemogoče in iz ekonomskega vidika, iz energetskega vidika, iz vidika mobilnosti je to nemogoče. Pa se je zanka se je začela zategovati že tudi pred Dieselgateom. Se spomniš, kaj je prišla odločitev do tega pa tega leta 120 povprečje pa tako naprej, izpusta CO2. Veš, to so eni cilji, ki bi si jih radi na hitro dosegali, ampak nobene absolutne veze ali pa zavedanja, kakšno breme nosijo inženirji, kakšno breme nosijo znamke, ker avtomobilist je pač najbolj vidno onesnaževalec, še zdaleč pa seveda ni edini, pa je treba še kje druge kaj spucati. Ampak te stvari potem prenesejo in napake, pa prenesejo Dieselgate, pa prenesejo vse živo. Ker s prometnimi izpusti je tako kot s problemom sladkorja. Ne? Električni avto nima auspuha, ampak to ne pomeni, da je ničelni izpust. Vse teh študij je bilo narejeno tako. Jaz hočem drugo povedati. Se pravi, če bi v Evropskem parlamentu tu, ker so tudi govorili vsi avtomobilski izdelovalci, razum pa kompromis bo zniževal izpuste, prometne izpuste. In kaj to pomeni? Lej, če jaz danes zjutraj bi usedel se na vlak, na uršnih selih, pa se hotel v Ljubljano peljati, 88 km železne ceste je. To traja 2 ure plus. Vem, ja. Oziroma v najboljšem primeru mislim, da 1:55. In če hočemo mi izpuste zmanjšati, moramo ljudem ponuditi alternativo. In mene ne bo noben prepričal, da Euro 6 motor bo uničil planet. Bo me pa prepričal, da planet uničuje nenormalna gostota prometa, zato ker ljudje nimajo izbere. In to tudi električni avtomobili ne bodo rešili. Ja. Zato ker, nalimo si iskrenega vina, če danes hočeš ti zagotoviti 500 km doseg, ti rabiš 600-800 kg materijala v avto samo za shranjevanje energije. Evropskim politiki ni jasno, da na svetu je veliko energentov. In da kompromis med njimi najdete bo tisto, kar bo pomagalo svetu. Kaj bomo naredili? 13 let je pred to uveljavitvijo, da ne boš mogel več kupiti. 13 let se sliši veliko, ampak v resnici je za tehnični razvoj, pa za razvoj infrastrukture zelo, zelo ozko grlo. To niti 2 generaciji polni avtomobilov niste. Naj končno stop nekdo pred kamero pa reče, jaz imam pa rešitev zdajle, jutri bomo začeli graditi. Kaj bomo naredili z vsemi ljudmi, ki živijo v blokih? Ker nimajo vtičnice na voljo. Točno to. Jaz sem sam sebe ujel, da sem zagovornik mobilnosti. Ampak zaradi tega, ker sem prevzel ta lifestyle, ker mi moji pogoji to omogočajo.
in zagovarjam e-mobilnost za vse tiste, ki lahko živijo e-mobilnost. To je ključno zdaj, kar si povedal, ne? Ampak po drugi strani ne težim drugim, oziroma tudi sam prefiltriram, kdo je primeren za e-mobilnost. Ne? In se mi zdi, da bi oni tudi mogli enako narediti. Represija ni prava pot, oziroma če se že greš represijo, pa tudi sam prefiltriraš spet, kdo je primeren za represijo. Ne? Se pravi, tisti, ki imajo hiše, tisti, ki imajo solarne panele, tisti, ki imajo možnost imeti solarne panele. Ne težiti folku v Jaršah v bloku, da se gre mobilnost. To je točenje z macolo, ampak glaven pa ključen problem je neznanje, neizobraženost, pa neinformiranost o tematiki, v kateri odločajo. Tako. Mislim, najlažja pot je zdaj narediti to, ker jaz sem evropski poslanec, mi imamo klimatske težave, seveda, da jih imamo. In zdaj bomo mi neko nemogočo mejo postavili in ljudi na eni strani prosili, da se bodo vozili manj, oziroma da se bodo vozili v starejših avtomobilih, ki bodo pa več onesnaževali. Tega udarnega vala, ki bo nazaj prišel, o tem noben ne razmišlja. Oziroma mogoče razmišljajo, sem noče si priznati. Koga boli kurac, kaj bo takrat, če je zdaj treba biti glasen? Ostani pristojan, kolega. Ti si vendarle avtomobilski novinar. Nočem, da ta razprava pade v gostilniško debato. Jaz ti sem hočem reči, naprimer, vsem so obljubljali kako se bo pocenila energijska gostota baterije. Vsi poslušamo, kako je električni avto lažji za vzdrževati, da je manj gibljivih delov vsega skupaj. Ja, ampak ima še vedno en velik problem. Energijska gostota električnega avta je predraga in prepotratna. Po materialu, po evrih in po tem, kar da ven. Jaz sem zadnjič malo razmišljal, sem razlika v energentih. Če danes, odvisno od tlaka na bencinski črpalki, primeš ročko, nastaviš not, teče v rezervoar energija z močjo od 20 do 35 megavatov. To pomeni, da tisti hip v tvoj avto teče moč ene dravske elektrarne. Zdaj, če bi hotel z isto močjo filati električni avto, bi lahko na dravsko elektrarno, govorimo o moči polnjenja, priklopil največ 3 do 4 električne avtomobile. To je ta razlika v energentih, ki jih ne moremo kar tako izklopiti. In jaz se bojim, da tudi ta odločitev zdaj, ki se je zgodila, je bila politična apropo tega, kar se v svetu dogaja. Se pravi, gospod Putin ni pokleknil, ima pa nafto. Zdaj bi pa Evropa rekla, zdaj pa konc, mi ne rabimo več nafte. Jaz sem zagovornik trajnostnih rešitev. Zelo si jih želim. Ampak sem zagovornik raznolike mobilnosti. In raznoliko mobilnost, pa žal, apropo takih odločitev, pa vidim, da ljudje, ki vodijo en tako pomemben kontinent, kot je Evropa, ne razume. In to je tisto, kar me dela tako nemočnega, in me iritira in ne vem, kaj bi naredil, da bi ljudem lahko omogočil, da ne bodo rabili zbirati. Ali pa poglej, tudi ko smo se o ceni pogovarjali. Zdaj sem imel na testu električnega Megana, super avto. Učinkovit, zmogljiv, sodoben, v vseh pogledih dober električni avto. Ampak če sem jaz hotel uživati vsem tem, kar mi je ponudil, je stal dobrih 50,000. Ti si včasih dobil Megana z neko začetno ali pa srednjo relativno dobro deželno opremo za 14,000 evrov. Bencinski motor, karavan. Če si ga nakrcal, če si vzel najboljši motor, najboljšo opremo, 25. In ta avto, ta Megan za 25,000 s tistim super varčnim dizelskim motorjem, z SRC katalizatorjem, z vsem tem, kar se izpušne pline obdela. Rekel si, da te mogoče boli, kaj lahko narediš, ampak to, kar zdaj počneš, pa to, kar delaš v okviru svoje službe, AMZS Motor Revija, pa to, da zdaj govoriš o tem na tem podcastu, to je največ, kar ti lahko narediš, to je največ, kar lahko ti narediš, pa jaz. Znotraj foha, v kateremu približno vemo, kaj govorimo, dati vse, pa dati svoj maksimum. To se mi zdi. In to je obveščanje in informiranje. In na tak način lahko dosežemo, da kdo sliši kakšno stvar, ki bi jo moral pa... Mi smo zdaj
kolegi skupaj z AMZS smo dali en tak pregled na to problematiko, ki jaz mislim, da kar pravi. Ne? Res, ta zadeva ne bo tako enostavna. In jaz mislim, da se tudi ne bo zgodila, če se dotaknemo slovenskega pregovora, prav, da nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Ne? Ker to ne bo šlo. Ne? Mislim, to sem jaz hotel tebe vprašati, če obstaja neka točka, ki bo prevladal razum in se bo ta zadeva preglasovala spet nazaj na kaj bolj smiselnega. Ali... Jaz mislim, da se ne bo zadeva preglasovala, ker to bi bilo priznanje, da ne delajo prav, ne? Ampak jaz mislim, da se bodo sklenili neki kompromisi, tudi znotraj Evropske unije, ki bo to jasno. Ne? Pa tudi avtomobilski izdelovalci. Ne? In ti, Ciril, če se spomniš pogovora, ki smo ga imeli neformalnega z podpredsednikom Toyota Europe, Slovencem Tomom Fuchsom, ki zelo ve, pa zelo pozna mobilnost. Ne? Njemu res ne more nobeden reči, da zadeve ne pozna, ne? Je lepo povedal. Ne? Mi stojimo za raznolikostjo. Ni vsak avto dober za vsak trg, ni vsak energent primeren za vsak trg. Ne, in to je to. In če boš ti na eni strani zmanjševal izpuste tam, ki se jih da učinkovito zniževati, tako kot Saša dela z družino, ki se po mestu vozi električnim avtom, ki ima relativno majhno baterijo, pa hkrati dost veliko, da mu omogoča polnozrnato mobilnost tam, kjer jo rab, je to. Ampak zakaj se ne bi ti na razdaljo pelil s priključnim hibridom z dizelskim motorjem? Mimogrede, včasih ste celo preveč temeljiti, Jure, ker ste se zbunili, da morajo imeti vsi avtomobili slovenske menije. Jaz ne mogu GT86 voziti naslednje let, tako da ne vem, če te podpiram vsem. Mislim, glede slovenščine avtomobilih je pa stvar jasna. Ne? Zakaj bi pa GT86 mogel imeti tisto velik zaslon? Ne? Če je že nefiltriran avto ali kako? Ne, ampak se veš, o čem je. Ampak dajmo se vprašati, zakaj puristični avto potrebuje not še 40 digitalnih storitev. Takšni so dobri. Tudi Porsche ga ima, pa tudi Lotus. Sam Porsche ima perfektno prevedene slovenščine menije. Touché, brother. Žal mi je, ampak tako je. In slovenščina v avtomobilih, Ciril, z vsem dolžnim spoštovanjem sploh do tebe, ki si skoraj native speaker angleški, ne? Daj še indijsko angleščino, ne? Obvladaš. To je to, ne? Ampak sistemska sporočila, ne? Sistemska sporočila so zelo pomembna stvar, ker tudi ljudje, ki dobro sicer obvladajo angleški jezik, nemški, španski, francoski, italijanski, kjerkoli. What are you trying to tell me right now? Ne? Če ti jaz po dolensko napišem na zaslon, da je šla cin špula, ne bo vsak razumel. Glih tako, ko vsak ne razume tehničnega sporočila od avtomobila, ki pride v tujem jeziku na zaslon. Lahko je pa zelo pomembno. Ne? Prav, če na zaslonu utripa stop, to treba prevesti. Ne, stop ni treba prevesti. Zdaj se lahko vrnemo malo na to zadevo, če je avto overloaded z informacijami. Pa morajo biti sporočila jasna in razumljiva. Stop je vedno pomenil stop. In včasih, če se spomnite, ko smo imeli še zelo analogne merilnike, ne? Kadar se je prižgala rdeča lučka, to ni pomenilo pejdi na servis. Ne? To je pomenilo ustavi avto, pokvarjeni. Ali je bilo to za zavore, ali je bilo za olje. Pri olju se je vedno prižgala rdeča lučka. Ne? In te stvari so bile vsem jasne, vsem voznikom so bile jasne. Neka strojna grafika je delovala kjerkoli na svetu. Ti si lahko imel kitajski avto, japonski avto, je to špilalo. Danes z vsemi temi stvarmi, ki pa nima več rdečih kontrolk, oziroma jih je samo ti pa napiše, radarski senzor ne deluje. Pejdi na servis, očisti me. Ampak ti v enem momentu, ko se voziš po zasneženi avtocesti, boš pogledal, pa to noš registriral, ker tam ne piše z rdečim tu. Zato je biti slovenščina v avtomobilu. Pa ne nazadnje, Slovenija je polnopravna članica Evropske unije. Ne? Ej, to je sicer avtomobilski podcast, ampak ker je to podcast, le ni nobenih pravil, o čem lahko govorimo. Ne, zakaj pa? In zdaj bom jaz Jureta malo tišel. Kaj si ti misliš, Ciril, o finalu NBA? Maj si me presenetil. Ok, daj bova
Znači, Jure, se vidimo. Jure igrajo Golden State Warriors proti Boston Celticsom. Sicer Lekero majčko. Larry Bird igra. Ne, jaz vidim, da imam majico z Golden State, ampak meni. A ni bil pri Bostonu Larry Bird. To je, vidiš, to je domet njegov. Ne, ampak to je res. To je res. Saj lep finale. Je. Ja, vse je v redu, vse je privlačna košarka. A cepajo stotke. Pa ful imajo vsega asistenc pa tega. Ne, a veš kako je? Jaz moram priznati, da skozi leta je meni Curry postal vse manj simpatičen. Ne vem zakaj, zato ker ko grize svoj ustnik ali kaj že ščitnik za zobe, ali zato ker, ne vem, sem jih že malo naveličan, ampak želim ali pa malo navijam za Boston, zato ker se mi zdi, da njihovo jedro že toliko časa drži skupaj, so šli čez velik bitk, so že bili dvakrat v konferenčnem finalu, pa zdaj dvakrat jim ni nič rad, ali pa so zdaj prišli praktično do konca in Smart, Tatum pa Brown se mi zdi, da so res dobra ekipa in jim prvoščem zmago, bo pa težko, zato ker se mi zdi, da ima Golden State ful manj nihanja v igri. Jaz sem tudi fan tega, da gradiš neko ekipo, pa da prideš do končnega rezultata. In se mi zdi, da to, kar ime Udoka dela, da je to prava pot s temi mladimi, pa sploh na račun obrambe, rečemo temu. Sem pa tudi vedno simpatiziral z Golden Stateom zaradi njihovega načina igre. Veliko podaj, kreacije, energija posebna. In tudi to mi je všeč. V bistvu, tako da tle težko zberem favorita. Mogoče pa po drugi strani si lahko zberem, koga si želim, da zmaga. Veš zakaj? Mogoče si želim, da Golden State zmaga, ampak samo iz enega aspekta. Zakaj? Zato, da Tatum ne bi prišel prej do naslova kot Dončić. Ja, okej. To je če si nisem zdaj premislil, če bi daš, da Golden State zmaga. Sicer ful mi je všeč Tatum. Všeč mi je njegov način igre, ampak ker so se leta že začele te debate Dončić ali Tatum, ko je jači, si ne želim, da Tatum prej pride do naslova, ker avtomatsko ga bo to seveda na nekih platformah, Twitterjih in tako naprej ga bo postavilo v ospredje. Ampak za me pač, Donke je za njega profesor, tudi za Tatuma. Jaz se absolutno strinjam, pa to je to, k čemer si tudi Dallas prizadeva, da bodo počas ali pa razmeroma hitro prišli čim dlje. Sam Boston ima boljše karte že v začetku. Seveda, da ima, pa pike so imeli boljše, pa vseeno. Pa dobro so zbirali tudi. Ker imajo pa boljše avtomobile v garaži. Tudi tam malo še to mi povedati. Veš, da ne vem. No. Ciril... Mogoče bi morali pa poklicati koga od naših NBA likov. Sem res. Pa si, misliš, da bi Goran Dragić znal povedati, kaj je v garaži, ali pa če bi Luka Dončić znal povedati, kaj je v garaži? Luka bi zihar znal povedati, on je autofan. Seveda je. On bi zihar. Okay. Se sem šel na eno avtomobilsko predstavitev, pa je bil njegov RS6 stek s tablicami parkiran v garažni hiši. Jaz imam toliko enih vprašanj za njih. Začnemo lobirati. Jaz, Ciril Komotar, član Atmosfercev, odprto lobiram, da v bistvu je to odprto povabilo. Luka, Goran, mi imamo sicer zelo malo časa, ampak bomo naredili luknjo za to, da rečemo kakšno na temo avtomobilov pa basketa. No? Ja, se strinjam. Jaz mislim, nekaj sta me zdaj v zadnjih minutah izklopila, čeprav sta simpatična, ko v basketu govorita, sploh Ciril, ki je relativno majhen. Ampak... Sem absolutno. Jaz, spoštovani Luka, Goran, pa tudi če kakšen starejši naš NBA-ovc, da pridite enkrat sem v Atmosfercu, da sestavimo idealno peterko avtomobilsko pod košino. Koga bomo, kjer avto bomo postavili v raketo, kjer bo obrambo špilo, kjer je najbolj agilen, kjer je Luka Dončić Magic, kjer avto bi bil lahko Luka Dončić. Pa tudi za vse inženirje avtomobilske. Tu si pa pogledam, čeprav me imata za košarkarskega debilčiča, tu si pa pogledam vse highlights od Luka Dončića. Sem mislil, da od Krke. Ne. Zakaj pa ne? Go big. Zakaj pa ne gledaš? Ja, zato, ker pač meni basket ni blizu. Jaz Krki prvoščam sem raj spremljam kolesarje od Adrije Mobil. Z vsem dolžnim spoštovanjem.
lej, pač Jure je tako on fire today, da brez veze. Težko ga bo. Ja. Danes ga bo težko, ob tej uri sploh. Ampak tudi za avtomobilsko industrijo. Poglejte si highlights od Luka Dončiča. Kaj model vse naredi? Veš, kaj mi najbolj, ko začne komentar se drt? Luka, coast to coast, a veš, kar šiba od koša do koša. Dajte narediti avto, ki bo na tako majhnem prostoru znal skočiti, obrniti, se zasukati. To je to. Jaz sem to, da veste, jaz imam še toliko stvari tle napisanih, pa kva, bomo zaključili pa naslednjič. Kaj pa imaš? A je kaj tazga? Ja, ok. A jeste v avtu? Redko. Jaz skoraj nikoli. Jaz sem zelo redko. Jaz pa moram priznati, da jem, ampak sem izjemno previden, pa pol tudi zelo hitro spucam, ker pa popizdevam kaj. Meni je notranja čistoča avta skoraj bolj pomembna, kot zunanja. Res. In sem alergičen na drobtine, na prah, na vse, kar je tako. Ne vem, jaz se dobro počutim v avtu in ne maram jesti. Meni je prvič varnostni aspekt, drugič pa ta, jaz imam isto težavo kot Saša. Jaz sem alergičen ratam, če vidim drobtine, razumem pa to Cirila, da je v avtu. Ne, ampak on v enem momentu tudi živi v avtu, ne, ampak tako dobesedno. Tu bomo pa enkrat, tu bom pa jaz enkrat posnel, pa Saša, kad Ciril zamenja teste na avto. To? Tukaj prtlažni litri dobijo nove dimenzije, ne. To je robe noter, ko 7,40 metrov kemperjev. Pa pride sem za mikrofon pa razlaga, koliko so mu všeč lahki avti, pa GT86 pa to. Ne. Pa slovenščina je problem, da on ne bo GT86. Ti stari ne moreš. V avtu pa žoge, superge, kufri, heroji, rolke, gizmo. Spomniš, ko smo snemali? A imaš zdaj gizmo ta dol v avtu? Ja. Nimaš ga? Ja. Kako to? ja, ne, čudno, ne? Veš kaj, Ciril, če bi ti mogel Everest osvojiti, ne? Ti bi rabo do vrha 40 fiksnih vrvi, pa 2 divizije šerp, da bi tvoje stvari gor znesel, pa pol dol. Tako to zgleda, tako Cirilu. Veš kaj bi enkrat, tu pa ne morem pozabiti, mi dva enkrat še na Siolu test na avto menova. On stari je sušil majico vzad, pa prisačal na policiji. Ok, ne, ampak A je to v avtomobilu? Zdaj obžaluješ, da si naj še kaj vprašal. Ne, ampak to mi je všeč. Prvič, jaz, ko jem v avtomobilu, praviloma sem na mestu, ampak pač jem v avtomobilu, ker, no, ampak bi za naslednjič prišparil eno temo, mogoče tudi tako varnost povezana s tem, ker si izpostavil varnostni aspekt, ne da delaš 100 stvari, ko voziš, predvsem pa kaj narediš, ker si utrujen. Pa dajmo to za drugič, no, ampak tukaj imam pa tudi zelo veliko izkušenj, ker sem se vajen ustavil tudi 5 minut pred domom, pa zaspat za pol ure. A veš, nisem uno, da stiskam na vsak način. Foodkoma. Ja. Ej, a je to za danes? To je to. Moramo se še zahvaliti vsem, ker so do zdaj poslušali naš podcast, ker so glasovali, ker so se naročili. Prejšnjo epizodo moram reči, da je izstrelil v NASA, gospod NASA, a stratosfera je v redu, če rečem. V redu bo. Ja, hvala, ker spremljate. Orbitalna vodila. Hvala, ker sem pa tja upoštevate, ali pa zelo pogosto tudi to, da ocenite naš podcast, da ga delite z ljudmi, ki mogoče veste, da bi jih to zanimali, interesirali. In to je to. Se mi zdi, da smo kljub, ko smo zdaj 4. podcast, da smo na začetku te naše poti, pa da jemljamo tole podcast izkušnjo zelo entuzijastično in z veseljem in upam, da bo tako čim dlje, če ne kar za zmer ostalo. Pa ponovem tudi na videu, ne? Na YouTubeu nas najdete. Ja, zdaj smo se, a veš kaj, se nimamo kaj izgubiti. Se mi zdi, da YouTube je tak pedi, ki si podcast naš zasluž. Ja. Zato, ker marsikdo pogleda ali pa posluša tudi na Spotify, pa prije na YouTube comments pustiti, ne? Debate. Bravo. Ok. Ja, dragi vsi, hvala lepa. Pa predvsem jaz bom tetva moja dva basketaša. Jih tudi sikeram, bomo tudi še kaj snemali, ne? Tako, to pravih videov, ne? Bomo. Malo so šli kakšni plani v vodo, ampak jih držimo še pri površju. Alright. Čau. Adijo. Cool. Kako super smo se imeli. Dobro, ne? The best, stari. Jaz sem se zmenil s kontrolorjem Luterja, ne? A res? Ja. Mi pa s tem private jet pilotom.